Živjo, me veseli, da ste spet z nami v Ambientih, kjer bomo še naprej raziskovali, kaj drugega kot ambiente. Na obrobju idilične vasice Slap pri Vipavi stoji majerija. Značilna zgornjevipavska domačija, stara približno 300 let. Majerija je zgleden primer prenove, ki sta se je lastnika lotila z velikim spoštovanjem kulturne dediščine. Med Vipavskimi griči smo obiskali posestvo, ki daleč naokoli slovi po dobri kuhinji. Posestvo je staro 300 let in je spomeniško zavarovano, zato gradnja prizidka ni bila mogoča. A lastnika sta vseeno želela obiskovalcem ponuditi prenočišče, zato so našli rešitev, ki je na prvi pogled sploh ne opazimo. Matej, vi vodite to majerijo, ampak kaj pomeni majerija? Majerija je v osnovi tipična zgornjevipavska domačija. Ime izhaja iz imena Majer, kar bi v preteklosti pomenilo oskrbnik. Tukaj je bila včasih dežela Kranjska in se pravi, se je uporabljal pač ta jezik, torej Majer, majerija. Kaj je bila ta stavba, preden ste vi prevzeli, oziroma 300 let nazaj, prvotno? V preteklosti je bila to posest grofov Lanterjev, v bistvu je bila pristava, kjer je oskrbnik z družino in skupino delavcev skrbel za posest, vinograd, sadovnjak, njiva in tudi povrtnine. To so predelovali in seveda je bila to neka osnova za to gospodsko družino v Vipavi. Lahko bi rekli grofovska kmetija. Grofovska kmetija. Ste vi to hišo podedovali ali ste se prav načrtno odločili za njo? Mi smo se za hišo odločili načrtno, potem smo imeli tudi srečo, da smo jo uspeli kupiti. Z ženo sva oba iz tega okolja, Nataša je tukaj iz vasi, jaz sem pa iz bližnje okolice. No in takrat sva že kot mlad par živela tukaj v vasi, oba zaljubljena v to hišo. In sva si jo tudi želela nekako kot svojo, bi rekel, gnezdo, družinsko hišo. Pač splet okoliščin je pripeljal do tega, da se nam je to tudi uresničilo. Leta 1994 sva jo kupila z jasno idejo, da si ustvarjava svoj dom, hkrati pa tudi, da organizirava eno tako tradicionalno zgornjevipavsko gostilno oziroma lokal, ker sem pač kuhar po poklicu in gostinec, zato da bi pač to tudi na domu lahko našim gostom ponudil. No, zanimivo, da smo material za prenovo te stare hiše zbirali še pred tem, ko smo hišo sploh imeli. Pač odločitev je bila ta, da bomo res skupili eno staro hišo obnovili. Oba sva navdušenca in bi rekel, zelo ceniva to tradicionalno arhitekturo in sploh, kar je tradicionalnega v našem okolju. Tako da sva te materiale že kupovala vnaprej, ampak to se nam je obrestovalo, ko smo hišo pač kupili, smo imeli res že vse pripravljeno za začetek prenove. Odnos je pomemben posod, tako v kuhinji kot pri vrtu in tudi pri obnovi hiše. Tramove ste sami ugradili, niste zaupali podizvajalcem ali kje drugje? No, 10% bo resnice, ne, tudi v tem. Se recimo bolje neko veselje in ljubezen do vsega skupaj. Celotno hišo smo obnovili pristop je bil tak, bi rekel, res eno veselje in navdušenje, dosti lastnega dela. Malo pač zaradi tega, ker nismo bili sposobni investirati, malo zaradi dobre volje in malo pa tudi zaradi tega, ker če se sam posvetiš nečemu, ima to potem povsem drugo težo, ne? In tudi detaljno bolj rešeno in mislim, da je to tudi sporočilo majerije, ne? Ampak tega pred obnovo niste znali? Ja, učimo se. Pred hišo ste imeli star kaki, ki je zaradi obnove vrta moral iti ven, ampak ni umrl. Ne, tudi to je bila ena od, bi rekel, zahtev, ki smo si jih zadali. Se pravi, druga faza, najprej smo to staro hišo obnovili in delno je to naš dom, delno je pač gostinski lokal, kjer ponujemo hrano in pijačo. No, druga faza, druga stopnička tega našega razvoja so pa prenočišča, ki smo jih naredili ob stari hiši. To je nova struktura. Naredili smo jo pod zemljo, pod zeliščnim vrtom
in zadali smo si, da ne bomo uničili zeliščnega vrta in da ne bomo uničili tudi kakija. Drevo je staro vsaj 100 let, tako da smo ga v času izkopov in izgradnje odstranili, smo ga presadili v sadovnjak. Po končalih delih smo ga ponovno posadili na staro mesto in lani smo imeli že spet ponovno prvo letino po 100 letih. Ker je Majerija spomeniško zaščitena, gradnja prizidka ni bila mogoča, lastnika pa nista želela spreminjati zunanjega videza čudovite stare hiše. Zato sta se domislila izvirne rešitve, ki so jima jo pomagali uresničiti v arhitekturnem biroju Akma. Obljubljali ste sobe tega posestva, pristala so pa na vrtu. Kaj se to pravi? Ja, res je. V bistvu, kaj se je počel v vojni očka, ne? Če bi pogledali stare slike, je bil vrt, zdaj pa spet vrt, ne? Edina razlika je v bistvu v tem, da so vse sobe, 10 sob, nameščenih tukaj pod nama. In tam, kjer konkretno vi stojite, je v bistvu strešno okno ena izmed sob. Se pravi, lahko gledam v sobe ljudi? Lahko, opazujete si, pa ljudje tudi naredijo intimo, tako da si je poskrbljeno za to. Poskrbljeno za intimo. Lastnikova kuhinja slovi po zeliščih z domačega vrta, zato so po prenovi vrt vrnili v prvotno stanje. Edina novost na vrtu so poti z vgrajenimi svetlobniki, ki sobam nudijo dovolj svetlobe. Kako je pa z vrtom? Vemo, da se v vrtu zadržuje oziroma je potrebno ogromno vode, lahko bi bil problem s sobami, da ne bi zalivalo. Ne, to ni problem, ne, ker celotna struktura je izolirana, po celotnemu ovoju poskrbljeno je za drenažo. No, moram reči, da tudi spodnji del strukture je kompletno v podtalnici in poskrbeli smo, da voda nekako skozi dolgo cev odteka v bližnji potok, tako da se je v bistvu pod to cesto, ki jo vidimo, prevrtalo in ta voda uspešno odteka. Prostorne podzemne sobe nudijo vse, kar potrebujemo za oddih po raziskovanju čudovite Vipavske doline. Sva pod naravnim virom svetlobe te sobe. V kolikšni meri je naravna svetloba je bilo potrebno dopolnjevati z umetno? Naravne svetlobe je dovolj. Tako da strešno okno da nekje 4-krat več svetlobe kot običajno vertikalno okno. Rezultat je tudi nas presenetil tukaj, ker sobe so izjemno svetle. In normalno, ko pade mrak, moramo imeti umetno svetlobo, tako da smo se tudi tukaj precej ukvarjali z samo osvetlitvijo, scenografijo, tako da teh svetil in menjave razpoloženja kar nekaj. Notranja oprema 10 spalnic slogovno sledi glavnemu poslopju. Tukaj ne boste našli nobene plastike in kiča. Sva pod vrtom zelišči in tukaj so sobe z imeni zelišč. Zanimiva simbolika, kako pridemo v interjer. Odkot ideja za ta imena? Ja, v bistvu ideja za imena sob izhaja prav iz vrta, pod katerim se nahajamo. Želeli smo malo povezati to vsebino zeliščnega vrta s pač interjerjem spodaj. Tudi barve smo izbirali glede na zelišča oziroma njihove cvetove. V vsaki sobi je tudi poslikava rastline, ki je celo malček 3D. Kako ste dosegli ta efekt? To smo v bistvu izdelali šablono zelišča, ki se je potem 1:1 v pravi velikosti naneslo na steno. Se potem prevleklo s tem ometom in se odstranilo na koncu to šablono. Čisto na koncu pa se je pobarvalo v barvo, ki je za to zelišče značilna. Tukaj po tleh so prodnjaki oziroma prodniki. Zakaj? Ker so gladki, ker paše iti v kopalnico po gladkih kamnih ali je nek drug razlog? Prodniki so v bistvu element, ki poveže zunanje dvorišče pred gostilno s tem spodnjim delom. V bistvu je enak zunanji tlak v tem hodniku in na prehodu v sobe. So pa umetni ali so naravni? Ti v hodniku so naravni, potem v sobah, ki so tudi sicer nekoliko modernejše,
so pa umetni. In izkot so te naravni? Ti naravni so iz Vipave, Torej nosijo zgodbo. tako avtentični. Skrbno in z veliko ljubezni obnovljeno posestvo Majerija je zgled, kako se prenove lotimo s spoštovanjem do kulturne dediščine in do okolja. V stari meščanski hiši si je mlad par uredil skupno stanovanje. Ker sta ljubitelja rdeče barve, jima je arhitektka Marjetka Pajk svetovala, kako urediti dom v barvi strasti. V Stari Ljubljani si bomo ogledali prvi skupen dom mladega para, ki je kako drugače kot skromen, ampak prežet z ljubeznijo. Gospa Marjetka nas že čaka. Kakšen rdeč obok, kitajskega pa še nisem videl. Ja, rdeč obok je pa dominantna stvar v tem stanovanju. To je stanovanje mladega para, strastno sta še zaljubljena, rdeča je barva strasti in s to barvo sem tudi poudarila obok, ki je okras tega prostora. Vse ostalo je več ali manj bele barve in ker je strop nizek, je učinek bele in rdeče prostor povečal. Gospa Marjetka, tole ni ravno klasična sedežna garnitura, čeprav moram reči, da mi je všeč, je tako precej udobno. Ja, saj ni sedežna garnitura, to sta dve postelji postavljeni v kot. Mlad par, ki tukaj živi, je velik ljubitelj gledanja televizije, branja knjig, torej radi lenarijo, ležijo in zato smo se odločili, da skupaj padla odločitev, da ne bosta pač kupila sedežno, ampak dve postelji, ki smo jih združili v ta krasen kot. Sta pa tudi zelo uporabni, ne samo za ležanje in sedenje, ampak se tudi dvigne, torej postelja se dvigne in je od spodaj dovolj prostora za shranjevanje. Praktične rešitve, te so mi bile vedno najbolj všeč. Prostor poživijo različni dekorativni vzorci v rdeče-belih odtenkih, ki jih vidimo na preprogi, na tabureju in na okrasnih blazinah, po drugi strani pa jih vizualno umirjajo skrbno izbrani črni dodatki. To vrstno kombinacijo lahko popestrimo tudi živalskimi vzorci. Pri dodatkih si lahko privoščimo več drznosti, saj jih po potrebi lažje zamenjamo kot pohištvo. Moram reči, da teh 38 kvadratnih metrov mi pa res ne gre iz glave. Toliko mal, pa po svoje toliko velik. Ampak 38 kvadratov se je tukaj fajn razporedilo. Imamo vse, kar imajo velika stanovanja. Vhod s predsobo, kopalnico, kuhinjo, dnevni prostor in ljubko spalnico. No, pa imamo res vse, kar imajo te veliki. Kljub skromni kvadraturi, stanovanje zaradi premišljene izbire dodatkov deluje presenetljivo prostorno. Pri opremljanju majhnih stanovanj moramo seveda paziti, da ni prav nobena stvar odveč. Kaj pa kuhinja, ki mora biti hkrati še praktična, ampak kljub vsemu ste vse uspeli noter nekako umestiti, plus mali jedilni pult. Kuhinja pa je v bistvu ostala skoraj enaka, kot je bila, ko je mladi par to stanovanje kupil, ampak smo jo z majhnimi dodatki polepšali, spremenili in ji dali tisto noto, da imajo všeč. Zamenjali smo ročaje na omarcah, dali smo črne ročke, keramika nad kuhinjskimi elementi ima ni bila ravno všeč in smo jo polepšali z nalepkami črne barve. Aha, to so nalepke? Nalepke, ki predstavljajo zelišča. Kupili smo tudi črne stole in črno luč in pa obok, ki ravno tako krasi tisti prostor, sem prebarvala v barvo kave namesto v rdeče. Zelo mi je všeč tista ura pod obokom, tako se mi zdi, da se nekako zaokroži cel prostor. Ja, je načrtno izbrana in postavljena tja zaradi oblike in tako daje tisto piko na i celi kuhinji. Prikupno stanovanje, obarvano z ljubeznijo, je dokaz, da za prijetno in udobno bivanje ne potrebujemo veliko prostora.
Veliko mestnih stanovanjskih hiš, zgrajenih pred drugo svetovno vojno, ima majhno kuhinjo in še to ločeno od dnevnega prostora. Lastnika sta si seveda zaželela večjo kuhinjo. Arhitektka Mateja Cukala je našla rešitev. Veliko mestnih stanovanjskih hiš, zgrajenih nekaj let pred drugo svetovno vojno, ima kuhinjo ločeno od dnevnega prostora. Kuhinje so običajno povezane s shrambo in včasih tudi s kabinetom. Predlagala sem jima, da bi vse skupaj združili v kuhinjo z jedilnico. Na srečo so vse stene med 3 prostori predelne. S prenovo ne bo večjih težav. Odstranili bi tudi vrata, ki vodijo v kuhinjo. Nerodno odpiranje bodo zamenjala drsna vrata. Postavitev kuhinjskih omaric v obliki črke U se vedno dobro obnese. Vodovodni odtok bo ostal ob isti steni, le premaknili ga bomo v sredino niza. Visoka omara z vgrajeno pečico bo sedaj ob vhodu, ob njej bo vgradni pomivalni stroj, ob koritu bo levo in desno dovolj prostora za odlaganje. Kuhalna plošča bo vgrajena v pult ob zunanji steni in s tem bo rešen tudi stalni problem z odvajanjem pare in vonjav iznad kuhalne plošče. Včasih je pri pripravi hrane prijetno tudi sedeti, zato bo otok sredi prostora strani odprt za nižji barski stol. Za udobno in enostavno pripravo hrane pa je vsekakor pomembna uporaba sodobne tehnologije in dobrega okovja. Uporaba predalov v spodnjih delih omaric pripomore k boljši preglednosti, prav tako dvižna vratca zgornjih omaric. Večina stvari se da pospraviti v predale, tako da so lahko stenske omarice nižje in dostopnejše. Iz 2 majhnih sob bo nastala prijetna in svetla jedilnica. Knjige bodo ostale na istem mestu kot prej v kabinetu. Prijetno bo sedeti na široki klopi s pogledom skozi okno. Balkon ob kuhinji je obrnjen proti severu in nobena rastlina v lončku ne zdrži dalj časa. Zato pa bodo začimbe v lončkih na stenskih policah jedilnice dišale vse leto. Konec koncev tudi televizijski ekran sodi med kuhinjsko opremo. Med mnogimi vsakodnevnimi nasveti o kuhanju in zdravem prehranjevanju bo televizija prav tako uporabna kot dobra kuharska knjiga. Občutek domačnosti dosežemo z oljenim lesenim ladijskim podom v jedilnici in z mizarsko natančnostjo izdelanimi lesenimi izdelki ter enako talno in stensko keramiko v kuhinji. Še pravilna osvetlitev. Osvetlitev vzdolž delovnega pulta je več kot dobrodošla, nekaj stenskih svetil in obvezno viseče svetilo za osvetlitev jedilne mize. Arhitektka Špela Modic je svoje stanovanje zasnovala sama in za projekt prejela mednarodno nagrado. Poglejmo, kako se njena stvaritev obnese v praksi. Arhitektka Špela Modic je z možem 3 leta iskala idealno stanovanje. Na koncu pa se je odločila za tistega, pri katerem je bila idealna le lokacija. Si je pa dala duška pri opremi stanovanja in ga opremila tako odlično, da je osvojila prvo nagrado na mednarodnem natečaju Design Awards v kategoriji velikosti stanovanj od 45 do 90 kvadratnih metrov. Zveni kot oguljena fraza, to da drži kot pribito. Kompromisi so sestavni del življenja. Če ne prej, se tega zavemo pri nakupu in prenovi stanovanja. Koliko pa je bilo teh družinskih kompromisov? Ja, bilo jih je kar nekaj. Enega vidimo tukaj le zadaj. Moški imajo radi televizije. A je sami ne bi imeli? Ne, jaz komod živim brez televizije. Skratka, televizija mora imeti ambilight, saj našega je mogla imeti, ki je zahteval belo ozadje, če ne bi ti paneli šli po celi steni, recimo. A paneli so okrasni? Ne, prvi panel je v bistvu hrbet od omare, ta je res okrasen. Potem tukaj imamo omaro zadaj. Tukaj je pa prehod v otroško sobo. Wow! In pa seveda imamo tudi LED lučke zgoraj in to je v bistvu ta osvetlitev, ki jo zvečer največ uporabljamo. Za ambient. Ja, za ambient. Špela in mizar sta se kar namučila, da sta modro-vijolične panele s smolo obdelala tako, da je videti kakor, da po njih drsi voda oziroma slap.
Skladno s teorijo 5 elementov paneli predstavljajo les. Kaj pa predstavlja pleksi panel za sedežno garnituro? Tam vsekakor ni za okras. Tukaj ste imeli v ozadju, še vedno ga imate, delovni kotiček, ki je bil neopazen, ampak je sedaj z slikami postal malo bolj viden. Ne? Kako ste ga umestili v prostor? Ja, midva veliko delava doma, zato sva delovni kotiček nujno potrebovala, ker je tam vedno vlada ta ustvarjalni nered. Ga je bilo treba nekaj zakriti in mislim, da smo to zelo uspešno rešili, ker samo strpamo stvari zadaj in izgleda pospravljeno. Imate zelo nenavadne retro luči. Ja, res je. Tukaj je ena taka družinska inštalacija, ki je v večnem spreminjanju. In te lučke v bistvu služijo kot osvetlitev delovnega kotička. Vmes pa so naše družinske fotografije, slike, pač kar se nam zdi, da bi obesili na steno. Kabel, ki gre iz luči, je dejanski kabel. Ja, to je kabel, spodaj so vtičnice in pač mi smo naredili tako malo bolj nenavadno postavitev tega kabla, da smo jih montirali v enih takih vijugah. Slike so pa ene znane avtorice, ne? Ja, to sva slikali midve z Živo in mogoče Živa lahko pove, kaj je naslikala. Živa, boš mi povedala, kako je naslov tvojim slikam? Ta desna, kako se kliče? Kako je ime te desni sliki? Ne vem, kjera. Ta rdeča. Tista. Samo razloži, kaj je naslika. Glava ženska. Brezglava ženska in ta leva? Na čisto levi sta pa dve moji roki. Okay. Leva pa desna. Živa, veš, kaj me zanima? Mene zanima, kje ti prebivaš in ta tvoj skrivni hod v sobo, bi me peljala skozi. No, daj, pokaži mi. Wow. Kako dobro. Smem stopiti s tabo? A moram biti po kolenih noter? Ajde, peva. V sobi male Žive eno steno prekrivajo omare, ob drugi je njeno malo kraljestvo. Ti mi kje povej, kaj imaš tukaj. Jaz ne poznam, to so vse zrisank, ne? Tale punčka se kliče, oziroma ta princesa. Elza. In je, tale je? Zlatolaska. Zlatolaska. To je pa Ana iz Ledenega kraljestva, to je pa princes Zlatolaska. Princes To Zlatolaska. je pa kuščar od Zlatolaska. Zakaj pa ne daš princa gor k njej, da sta pol skupaj? Ja, bom dala. Boš dala, sam kaj rabi še par let iti mimo. Boš ti tudi živela v takem gradu, ko boš velika? Res? Kaj boš pomenila noter, bazen? Ja. Kako rečeš ti temu tvojemu spalnemu kotičku? A ima kakšno ime? Ne. Kam pa greš spat, kaj greš spat? Pod lis. Pod lis greš spat. A se greva delati, da greva spat? Kaj? Jaz sem kao za span, pa ti tudi, pa greva pod lis spat, ok? Zmenjeno? Ja. Ajde, lahko noč, Živa. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. A ja, boš kar zraven me, dan. Jaz bom še hodil. Zbudi me, dobro? Ja. Če se Živa po noči zbudi, sta lahko Špela in Alen takoj pri njej. Otroško sobo sta z vrati, ki jih prej tam ni bilo, povezala spalnico. V njej prevladuje les. Ali je to še eden izmed družinskih kompromisov ali je bila želja dvostransko sprejeta? Ja, to je bila kar skupna zamisel. Izvedba je bila pa bolj ali manj moja. Mizar nam je sicer, to so brezove veje, nam jih je narezal. Prave? Ja, prave. Potem sem pa jaz to lepila na steno. Je bilo to zabavno? To je bilo kar težaško delo. Sploh če pomislim, da je bila Živa tik pred prihodom na svet, ko sem tole delala, sem se kar pošteno namučila. Kakšen učinek ima to na vas? Super je, ker smo hoteli ta masiven les poudariti, ker je tudi posla nočna marca, vse iz tega, da je nekaj toplega, da je pač predvsem bela barva in les in pa neke kovinski detajli tukaj prevladujejo. Modro-vijolična predsoba je pravo nasprotje spalnice. Vrata na eni steni vodijo v nadvse zanimivo kopalnico z mini utilitijem. Ob drugi steni so omare, ki imajo namesto ročajev okrasne luknje.
Špela, Živa in Alen so stranico ene od omar prebarvali z barvo za table, da si lahko na njej puščajo sporočila. Alen, prvi kuhar družine, je bila tudi prva beseda tvoja o opremi kuhinje? Blih prva beseda ne, ampak sem imel specifične pa zahteve. Eno je nerjeveče jeklo, pult iz nerjevečega jekla, druga stvar je bila napa, tretja stvar je bila pa praktičnost, pač pa dovolj delovnih površin, to je bilo glavno. Si profesionalni kuhar, glede na to, da se ločil? Ne, amaterski kuhar. In profesionalni? Gurman. Delovna površina je skrita v omari, je to domislica Špele najbrž? Ja, mislim, sva skupaj se pol malo debatirala, kako je bilo, ampak načeloma to je glavna delovna površina na pultu. To je pa tak izvlečni pult, zelo priročen v bistvu za testenine delati, pa za testa ali pa podobne zadeve. Je pa tudi zelo praktičen iz tega vidika, ker lahko nepospravljene zadeve zapremo, pa gosti ne bojo videli, da je umazano. Kaj je pa tvoja specialiteta? Jakobove pokrovače v pečici, recimo gratinirane, polnjeni artičoki, taka mediteranska kuhinja v glavnem mi leži. Ker si iz Pirana, je motiv piranski, ne prav z Pirana? Ja, to sem jaz fotografiral, pač želel sem v ta delček Ljubljane oziroma našega prostora vnesti nekaj, kar me bo spominjalo na moj dom. In tako sem šel posnet fotografijo piranskega svetilnika, malo obdelal in tako da imamo potem. Tako imaš Piran na sliki in Piran oziroma dobrine z Pirana v loncu. Nekaj takega. Stanovanje Špeli, Živi in Alenu za zdaj daje vse, kar potrebujejo. Čeprav še vedno pogrešajo balkon, ki so si ga želeli. Ampak to je njihov dom. Dom, ki so ga opremili z družinsko toplino in številnimi kompromisi. Vabim vas, da nas spremljate na našem Facebook profilu TV Ambienti in na spletni strani www.tvambienti.si. In ne pozabite, od 15. do 17. aprila bo potekal že 7. arhitekturno-nepremičninski festival Odprte hiše Slovenije. Vstopite lahko v 100 izbranih objektov. Prijave in program vam je na voljo na spletni strani www.odprtehiseslovenije.org. Hvala, ker ste bili z nami. Čaka vas še precej zanimivih zgodb. Adijo, vidimo se prihodnji teden, ko si bomo ogledali moderno stanovanje v centru Ljubljane, svetovali, kako vključiti delovni prostor v dnevno sobo, obiskali sodobno urejeno odvetniško pisarno in prenovljeno 500 let staro hišo na Gorenjskem.